letos odpira vrata zopet Artita, letos v novih prostorih. Za te prostore se moram zahvaliti najprej mogoče županu in pa vaše ekipe, ki ste mi omogočili tukaj predstaviti te umetnike, ki smo jih letos izbrali. Jaz bi najprej dal besedo mogoče Aleksandru Basinu, on je, da rečem, kurator te delavnice in bi mogoče vam nekaj povedal, potem bomo pa predstavili še umetnike in kar mogoče izvoli. Hvala. Če dovolite, na dobrem glasu sem kar, ampak na vršitkih, ampak vendar na novih nogah, da to bom kratek in je drnat. Imel sem to čas, da sem bil pravzaprav v prvi žiriji, prvega ekstempora v Piranu, davnega, pozabil sem katerega leta, in takrat nisem nikoli mislil, da bo pravzaprav na kontinuiteta potem obvladala ta piranski prostor, kot veste, so likovne kolonije oziroma ekstempore so se seveda raztegnili iz enega dneva na več dni in veliko je na eni strani to, kar prireje obalni galerije, pravzaprav ekstempore, ki je odprt vsem navzven, je prav, da se del likovnih kolonij ali tega podaljšenega slikanja sredi takega prostora, kot je piranski prostor, podaljšajo in da se pri tem selekcionirajo izbrani avtori. Kot veste, selekcija je kljub najširšemu pojmu demokracije vendarle potrebna in mislim, da smo imeli srečno roko, jaz seveda lahko govorim samo za slovenske predstavnike, za katere sem želel, da se pravzaprav iz Prekmurja preselijo iz tiste njihove svetlobe v to drugo sončno, ta drugi sončni prostor, pa pri tem ostanejo verni svoji tematiki in motivu, kar se je tudi zgodilo. Zdi, ki ostale so pa tako italijanske avtorje, francoske in seveda specialno gosta iz Japonske izbrali moji poklicni kolegi. Žal mi je, da se ne morajo priključiti s mojim besedam. Prepričan sem, da je ta kolonija uspešna, da bo uspešno dopolnjevala tudi kulturno ponudbo tega prostora, še posebej na zgodovinsko konstelacijo tega prostora. Morda nekako sem se nostalgično spomnil na nedavno preminulega slikarja Apolonija, vendar tudi ta nedavni prebivalec oziroma lastnik palače iz 16. stoletja je bil tudi filozof in hkrati tudi doktor. To bo gospod Lopan, mora biti več vedel, ali se da to združevati, ali ne. Da se očitno politika in zdravstvo združevati. Toliko, jaz sem končal. Vprašanje. Prosim še gospoda župana za besedi. Torej, spoštovane gospe in gospodje, cenjeni umetniki, dobro večer vsem ob otvoritvi te razstave. Ladies and gentlemen, I have the pleasure of greeting the artists who took part of this art workshop and I invite them to see us again in Iran next year. Torej, veseli me, da je ta mednarodna likovna delavnica pridobila na ogledu in slovesu, da je vedno več udeležencev, ki prihajajo v Iran, tokrat že devetič. In to potrjuje tudi to, da je Iran resnično umetniško mesto, ki daje svojo kulturno-zgodovinsko dediščino na vdih številnim umetnikom, ki radi prihajajo k nam. Tokrat tudi iz več držav, poleg Slovenije, je Italija, je Francija, Škotska in Japonska. Povedal se. Resnično dobrodošli vsi. Ti vsi ljudje, ti umetniki so seveda za Piran še toliko bolj pomembni, so nekakšni ambasadori Pirana, ki nesejo ljudi Pirana v svoje kraje, svojim prijateljem, znancem
in seveda tudi to je pomembno za naše mesto. Da ne bom predolg, seveda, jaz bi čestital najprej organizatorju, predvsem Gorazdu in njegovi soprogi, Tonki. Ne samo organizirala to mednarodno likovno delavnico, ampak še nam malo pomagala to pobilda in pripravila tele prostore. Seveda velja zahvala tudi vsem umetnikom, ki so sodelovali na tej mednarodni delavnici in seveda tudi upam, da se vidimo naslednje leto. Gentili signore e signori, è un onore per me poter salutare tutti gli artisti e invitarvi su questo laboratorio d'arte figurativa l'anno prossimo. Speriamo ci vedremo ancora una volta a Milano. Ecco, grazie a tutti. Oziram na to, da imate danes na razpolage tukaj katalog, si ga lahko gledate, vzamete brezplačno. Bi jaz vam samo nakratko tudi predstavil vse umetnike, kateri so tukaj mogoče med nami malo skriti, pa bi klical najprej Dubravka Baumgartnerja, prosim, če lahko postopiš. Pa Mirko Reinar, Franc Mesarič, Slovenija, Domna Lombergerja, da je tukaj med nami na tej delavnici bil že Silvano Dorsi, letos je že četrti čo, da on že pozna tukaj vse, kako se dovaja. Velik aplavz za njega. Silvano, je. Škotske je Alastair Strahan iz Škotske. No, potem pa imamo še pet Francozov. Jaz bi kar začel Denis Chere. Denis Chere. Denisa in en se piše Sre, en pa Šre. Ja. Okay. Potem imamo tukaj še Gandlov, Veris. Da ne boste rekli, da so sami fanti, imamo še dve dekleti in sicer tudi dve Patrici, Patricija Duben. In Patricija Elbendig. Tukaj se zahvalim mogoče še Elzi. Elza, please, also you can, please. Na kratko bi predstavila ona lastnica galerije in to so, da rečemo, njeni umetniki iz Francije in ona, ki tudi vse pripeljala sem, tako da rečemo. Njen mož, Erik Ljub. Erik, oh.
poleg tega, da njen mož je še novinar in pa lastnik ene revije, ki se ukvarja z umetnostjo in tako, da bo tudi v tem nekaj napisal. Jaz bi, seveda, preden odpremo to razstavo, bi mogoče prosil še našega Žiga, da nam je eno zaigral, če je to zdaj tukaj. Prosim, Žiga.